Ja, v obdobju menopauze se lahko pojavijo različne težave. Težko bi bilo opisati vse, kajti gre za obdobje, ki ima, kot včasih rečejo, 100 različnih obrazov. Ampak značilne težave so predvsem povezane z vročinskimi vplivi, nočnim potenjem oziroma značilnimi valungami, ki jih lahko spremlja seveda tudi razbijanje srca oziroma palpitacije, kot včasih rečemo. Potem seveda posledično tudi nihanje v razpoloženju, ki je lahko pri nekaterih zelo izrazito, včasih tudi rahlo depresivno. Na drugi strani seveda nespečnost, ki spremlja take težave in razumljivo je pri takih valungah oziroma nočnemu potenju spanje res ni enostavno. In pa gre pogosto krat prezrto, tudi suhost sluznic je lahko posledica teh hormonskih sprememb, predvsem recimo včasih izpostavimo suhost oči, ki imajo lahko v obdobju menopauze ali pa po menopauzi nekoliko bolj izrazito stanje in si lahko tukaj tudi pomagamo z naravnimi pripomočki, kot sem že recimo pred časom omenil foglove kapljice s smetliko za suhe oči. Farmedika, vaš partner pri zdravju.